kato piše. Kak to eni kracajo don dan. Pa ka za vraga mi je danes? Čakajte, vam bom pomagala. Hvala, ne bo treba, ampak večinoma bi pa šli kar naprej. Ni problema, z veseljem pomagam. Svolite. Hvala. Zdaj moram pa naprej. Ja, naprej. Kaj je poštko? Nesrečna ljubezen ali slab alkohol? Pismonoša! Ja, ljubezen. A, ljubezen. Dobar dan, neč ni pošte za vas danes. A ni? Ne. Kaj zdaj delate tukaj? Ja, malo ste razmišljali ljubezni, življenju. A, ljubezni, življenju. A bi lahko šli kam drugam to razmišljati, da mi odblokirate tale hodnik v trenutku takoj? Ja, kaj, a vi nikoli ne študirate v življenju, v ljubezni? Mi ni treba, a lahko greste, gremo, da ne bom psa spustil vas. Že prav. O meni sred hodnika razmišlja o ljubezni. Sem. Kaj je to zdaj? Zgleda, da je kljuka kar odpadla, no? Ja, nem zgledo. Odpadlo je. Ja. Da veste kaj? Bom jaz popravil. Bom jaz pričvrstil nazaj. Res. Je res. Kako prijazni, veste. Ja, sem prijazen, ne? Ja, se to je malenkost, veste. Ampak zareko majhno, proti uslugo mogoče. Kaj to proti usluga je? Proti usluga? Ja, to je, veste, če vam jaz pritrdim kljuko nazaj, potem vi meni date kak drobiš, ne vem, 15 evrov, kaj takega. Ne? Aj, vi meni kosirali bi za moja kljuka? Ja. Hvala lepa, napravi to moj Ivan Majster d.o.o. za ninče za sebe, ja? Hvala lepa. Okay. Ampak veste, ko pravijo, da je Kovačeva kobila navadno bosa, ne? To... Vi meni rekli kobila? Ne. Pisok! Nisem rekel... Ja, že gre. Če hotla to reči, moj Ivan, nem kovač, jo? Ja, sem pravil, da je navadno kovač. Pisok! Odpri. Pisok. Bo pa kje, drugi je treba pogledati, če bo šlo. Se glasno smeti. Spodno po noči ti spakle prsti, v posteli svoji delo vadi za tri. To na dopustu za pošto skrbi. Ti rože zaliva prebarska stvari, to ti posodi jače kalpa. Se si ga vrnil, ko ga ni bilo doma. Lepo je biti sonce, saj nič ne boli. Prijazen je pozdrav, začajo se stvari. Lepo je biti sosed, lepo je biti fin, ko si težava, da si pravi ti. Lepo je biti sonce, to sploh ni grej, imejmo se radi skozi.
sosed. Ok, kreme za starostne pege so šle. Čaj za mlado linijo pride v sredo. Kaj, zdaj to meni nekaj ne štima. Prašek za žalčnik in kamne. Kdaj sem pa to naročila? Poštar zvoni samo dvakrat. Ničemu, brat, ne odpreš, nikoli ne izviš, da drugo ljubim. Dobar dan. Dobar dan. Kaj pa je vas k nam prineslo v tej uri? Ja se opravičujem za zamudo. Kaj sta bila zmenjena? Ne, midva ne, ampak čeprav vas zelo rad vidim. Sem pa nekaj podpisal namesto vas. A ja? Ni to protizakonito? Ja, je, če gre za dokumente, ampak to je pa smrdelo po vaših artiklih. Moji izdelki, prašek za žolčnik in kamne. Sem že prej bil tukaj, pa sem enostavno pozabil vam izročiti. Kako ste mi pa lahko pozabili izročiti paket te velikosti? Kaj je z vami? Kaj ste zaljubljeni ali slepi, ha? Kaj sem videl? Tako vidi? Ojoj, pardon, kdaj ste pa oslepeli? Vse ste oslepeli, ne? Ne, ne, zaljubljen sem. Resno? Kaj, imate kakšen novi hobi? Igre na srečo, ne? Ali pa ste odkrili kako novo pivo? Ne, za žensko gre. Žensko? Pa nimate vi pošteni več žensk? O, ja, imam mamo, sestro, babica je še živa, čeprav bolj slabo sliši. No, dobro vi veste, kaj jaz mislim. Kaj ste njej tudi kaj dostavili na dom, hm? O, ja, že večkrat. Samo šele danes sem začutil nekaj do Ana Marije. Ana Marije? Kaj, naša Ana Marije? Jo. Ta bo pa težka. Kako težka? Vem, da je visoka, sam da je pa težka, to pa nisem vedel. No pa dobro veste, kaj mislim. Tak nedostopna zgleda, ne? Jaz si zaupnih virov vem, da sta in Smiljan in Hišnik probala pri njej. Oba brez rezultata. Torej, nimam šans. Jebemo. No. Šanse vedno so. Poleg tega... Ženska ve, kaj ženski paše. Se veste, kaj mislim, ne? Nijem pojma. Ja, lahko bi vam pomagala okoli nje, ne? Za malo protivsluga. Kaj pa je zvem? Zdravo! Zdravo! Dobar dan, gospod Sagadin. Kaj si mi rekel? Dobar dan, gospod Sagadin. Ja, hvala Bogi, no. Prvič mi je prav povedal. Sagadin. Kaj si ti zaljubljen, ali ka? Ka, se mi res tako vidi. Ti raj povej, zakaj si izgledaš kot Super Mario. Še vprašaš. Že petič mi je gumo prepiknilo. Že petič ta teden. In že petič sva s Hišnikom mogla flikat. Fajn, da vam pomaga. Kdo, Hišnik? Ja. Ja, res fajn, ja. Samo tudi fajn skasira. 15 evrov. Beno, pa to vsakič kasira 15 evrov, ko ti pomaga gumo menjati, hm? Grem se jaz umit. No, vidite, vsi računajo za svoje plemenito delo. Prav, bom pa plačal samo, če mi date eno garancijo za to. Jo, pa kaj še, kako garancijo? To je tako, da bi vam jaz dala zdravilo, ki dela, vi pa ga ne bi pravilno uporabljali. Razumete? Ni garancije. Dobro, bom plačal. Dobro, dobro, super. Lahko kar začneva. Tak, zdaj si vi predstavljate, da sem jaz Ana Marija, okej? Ja. Dobar dan, jaz sem Ana Marija.
Ljubezen. No, da slišimo, kak so moški v zgodovini osvajali ženska srca? Silvika. Moški je prinesel mrtvo živol, srno ali pa jelen. Ja, to tudi. Mislim, da je s pretepom dokaz, kdo je glavni in da so ga ženske zljubile. Ja, dobro, to je tudi res. Super. Lahko bi bil gospod Špeh ropar in bi uropal Anu Marijo. Jaz bi pa leto in ga zmazal do smrti. Ne, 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 noben nam tepe moj Ivan do smrt. Smo v kosilo za njega. Vino tudi ne bo za to. Čeprav ne, meni se zdi, da te mačo fore niso prava taktika za Ano Marijo. Javaj, jaz bom šel rakom žvižgati. Kaj pa, če mi nam bi žvižgali? Kaj, če mi peli bi? To je dobra ideja. Ana Marija ljubi zborovsko petje. Ja, ja. Joj, to mi spominja na čase trubadurjev. Trubaduro? Sem bolj talentiran za kitaro, ne pa za trubadur. Ampak za petje pa nisem nekako talentiran. No, boš pa plesal. Pa da ne bo mislila, da nisi neki glasbeni talent, boš zborovodja s kitaro. Zborovodja, jaz? Boš videl, to bo še bolj fasciniralo. Ti boš zborovodja, mi pa zbor. Jo, samo, Žuža, veš kaj? Ti taki glas imaš, taki je bolj zagovorit, ne? Samo jaz ne bi samo pelo. Dobro, Silvika, to, da jaz nimam posluha, jaz dobro vem, ne rabi zaši cela Slovenija vedeti. Zato pa rekla sem, da ti nam boš pelo. Beno je dober, če brunda v spodnjih legah. Jo, Ivan dober je visoki toni. Rabimo nekaj za vmes. Bodi roža. Bodi roža? Ja, kaj? Vse stalno, ko hodim po hodniku, slišim iz stanovanja, da en poje in mislim, da je Marjan Svode. Tako lepo poje. Lepo poje? Ja. Kot Marjan. Kdo Marjan je? Nekako na sredi plaže srečal sem dekle. Zadržalo mi zaupa, da je Jožica. Jožica, kje si pa, ko sem te iskal? Ne laži mi, dobro vem, da drugi je mečkal. Je, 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 Jožica, kje si pa, ko sem te iskal? Ne laži mi, dobro vem, da drugi je mečkal. Zamenjamo Jožica za Ana Marija, pa je stvar rešena. Ne, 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 ne. Mislim, da s tekstom, ki se nadaljuje, Ana Marija ne bo zadovoljna. Ma jaz se strinjam s poštarjem, komaj je treba zamenjati, ne? Ampak lepo je pa, da se spomni na mene. Ja, kaj vas lahko prosim za en autogram za prijateljico? Seveda, seveda. Kako je pa ime? Kar za Branko napišite. Glede na to, kako je tale zapel in da so dame navzdušene, se bom kar jaz potrudil, da bom zapel. Lepo je biti sose. Pa neče, vas nebo, mislim, samo vas hišnika me dobro razkurilo, ne? Ja, seveda bi. Tako nas lovca tudi razkuri, ne? Ja, ne, ne. Dvokrat, trikrat, štirikrat na isti žabel naletiš. Ja, kaj je, ne? Ja, sem beno, veš kaj, meni se zdi, da... Sem se tako razkurilo, da sem se... Ja, razkurilo, ne? Počasi, počasi, dihaj, dihaj. Ma veš kaj, se meni zdi beno, da ti vedno na isti cvek naletiš. Ja, seveda, tebi paše. Ti mi za vsako krpanje gume zaračunaš 15 evrov. Jo, no dobro, 15 evrov, še, to ni dosti, moj. Beno. To ni nič, to je drobiš. Poslušaj, gledaj, jaz sem nekaj, jaz seveda, jaz vlagam svoj čas v to. Jaz ne spim, jaz delam po noči, vi vsi spite, jaz moram delati, razumeš, mislim. Dobre, popovdne delam, vi počivate, jaz delam, to je popovdansko delo, mi tretji steber. Ne vem kaj, to so nevarne stvari so noter, jaz moram inhalirati stopene stvari, mislim, jaz sem igral svojim življenjem, Beno. Pa še material? Ja, dobro, no, to tudi ne stane, ja, imaš prav. Ne, saj nič ne rečem, ne, samo, jaz tudi dnarja ne, da ne bom rekel serija, ne. Ja, ej, Beno, imam pa zdaj ena stvar, uletava danes, veš. Koja uletava?
Jo, zihar mi hočeš kakje ultra lahke avion ali pa onega zmaja po 20. Ne, ki ga ne, te najmanj. Na blok je gor parkiranega. Ne, prosim, te pogledaš na avion. Vem, Auto. Ja, zdaj te jaz sprašam, ki ti naj jaz zamem denar za auto? Pa ni da 2000 evrov, novo auto, Beno, no. 2000 evrov? Novi auto? Ja, novo auto. Ne. Ne, jaz te kitajski robi, ampak čisto nič ne zaupam. Ne. Hišnik, jaz nikoli ne bom Korejca vozil, jasno? A ti izgledam tak človek, da bi ti jaz kitajsko robo, korejsko robo, da bi ti jaz prodajal? Pa te prosim te lepo, to je nemški auto. Ma nemški direktno. Nemški? Direktno nemški. Ja. To mora neki razklumpani auto biti. Ziker, jaja, druga barva, četrta lastnica. Veš kako kuplo ga je to? Ja. Razlokona, ne? Ljudijo, da ne govorimo, itak ni garažiran bil, kjera pa te trofi not v garažo, ha? Ja, pol pa da ne govorimo, kakke amortizere, ma. Saj veš zakaj. Ja, treba je že malo. Ne, hvala lepa, veš. Poslušaj me, Ben, to je nov auto, veš. Nov auto, na tri črke. Nemški. Nemški auto na tri, en, dva, tri. Tri. Že vem. Če za 2000 evrov ti je ziher, NSU. NSU, joj, pa Kastijanon, pa to so leteče krste, jaz se bom ja vbil z njim. Ne, to ni varen auto. Tako da, hvala lepa vseeno. Ma ni na sebu, to je, gled, tri črke. Že vem. DAF. 30 let ga zdaj ne delajo, pa ko zdi ono, kje te nove rezervne dela, da vem? A ti bom jaz to nabavil rezervne, samo ni to na sebu, ni DAF, ni. Hišni. Tri črke. Nemški. Ko zdi ono, Mercedes. Ali ni? Ja, se sem vedel. Ne. M-A-M. M-A-N. Ne. Veš, kak je veliki avto, ki ga naj parkiram? Pa dobro, Beno, pa pravim ti, da je osebno vozilo, ni to vornjak. Ni to vornjak, Beno, poslušaj me, osebno vozilo. Ja, dobro, čul sem, ja. Pa osebno vozilo na tri črke, nemški, bavarski. Bavarski, na tri črke? Na tri. Benfl! Ja, Benfl! Ko ste nori? Korez? Ja, direkt z Oktoberfest. To je direkt Oktoberfest model. A še po piru rod diši. Ko so ga sestavljali? Vsaki del ekstra v olje namočili pa zašrofali? Ja, no, v olje in v pir. Ja. Ko ste nori, malo. Mislim, dobro, pismo za to. Gdje naj podpišem? Ja, pri meni v pisarni. Korez? Ja, v stanovanju. 2000. 2000 evo. Nemške. Nemški. Z Nemčije. Zdaj, direktno z Oktoberfest. Treba. Kulicu maš. Ha, imam se. Super, pa biš. Vidiš? Vidiš, da je čisto enostavno. Zdaj ti proba. Lahko, ja. Ja, daj, kar upaj si, kar pogumno. Pa super ti gre, kaj? Ja, za to. Ja, se sem pa ja valjda pošter. Mene ravno to skrbi. Smiljan, nemoj imati poguma. Vsak trud se poplača. Vedno. Jo, gremo še eno vojo. Ja, general, vojo dela v mojstru. Imamo časa, Ana Marija bo vsak trenutek prišla iz tistega svojega popovdanskega sprehoda do cerkve nazaj. Jaz mislim, da nam bo nastop šel kot po maslu, ha? Mislim, da ne, ker imam knedlo grlo. Probaj ga pokoltniti. Pa samo jaz bom govorila, okej. Ja, mene ravno to skrbi. The sky up above,
in and dancing in the rain. Bravo, bravo, bravo. O, čudovito. Jaz obožujem petje. Koreografija. Hvala. To pa za vas. Hvala. A že dolgo vadite? Ne. Ja, že kar nekaj časa. En tak hobi. Ja. Mi to delamo za našo dušo in taki nas združuje v tem, ne? Je pa naš dirigent. No, mislim, da so glavni naši pevci. Se strinjam. Pevci naredijo vse, brez zamere poštar, dirigent pa vedno vse zasluge pobere. To ni fair. To me je motilo že, ko sem hodila v pevskem zboru. Kaj, vi ne marate dirigentov? Ne. Joj, mene ravno to skrbi. Kaj sem ga prizadela? Ne, on ima dosti dela, ker ima dosti telegramov, danes pa je moral... Zbog njene divne crne žene. Smisel življenja je ležanje na plaži, možgani na ofin s čivavo na straži. Bog jedno pogledam tužno v noči. Ne čakaj pomladi, ne čakaj na maj. Naredi, da mi pride Ana Mari. Vsak je sam, ostane sam, zdaj jaz, zdaj ti. Zbog jedno pogledam tužno v noči. Kopalnico ima, kopalnico ima. Palnico ima. Ja pa dobro, no trudim se tu. Vse bo še vse v redu. Vse je šlo maloro. Glej, poštar, to je bil prvi poskus, razumeš? Se bova še probala. Kaj ne zdaj? Vse je ravno. Nič ni vse ravno, pač ne mara dirigentov. Pa kaj potem? Pač ni ratalo na duhovni ravni, bo pa mogoče na materialni ravni. Razumeš? Ja, mislite? Kako? Okej, bom razmislila, čakaj. Recimo. Kaki avto voziš? Avto? Trenutno imam moped, pa sem mu auspuh bak zrezil, tak da zdaj vrčite ko 500 kubično. Ne, to ne bo šlo. Ana Marija je nora na nemške automobile, to jaz vem iz zaupnih virov. Kaj pa, če bi se enega nabavil, ha? Pa malo zapelješ okoli? To bi šlo. Odkot meni za nemški avto, prosim vas. Vse res, da živimo v Evropi, ampak... Ha, conga, plača je pa balkanska. Dobar dan. Se opravičujem, ampak jaz slišim, da nekdo kupuje nemški avto. Kot ste se pa vi vzeli? Ja, tam spod. Ja, tu ste pa res dobro slišal. Če ste pa naprej prisluškovali, pa dobro vete, v čem je problem. Vem, ker sem slišal in razumem. Kaj, da vas ni sram, kakve manire so to? Nima mulike. Ma babe, pustijo, no. Ima, poslušaj. Slišim, da ti se zanimaš neki za nemške automobile, ne? Ja, valjda. Samo more biti zahodno-nemški. Pa seveda zahodno-nemški. Kakšen pa zahodno-nemški, ne bo drug, zahodno-nemški avto. Mam enega... Za 2000 evrov praktično novo zahodno-nemški avto. Pa so zravno štete gume in motor? Ja, gume in motor, seveda za gume in motor, kompletno, retrovizor, vse je avto. Vse, misli, dobiš še zraven tale kadilski komplet za 4 osebe, evo, za tebe od mene. Takoj skočim domov po denar. Ali? Pa pred se vrnem. Zdaj. Takoj grem, pa prijem zad. No, prijte. Prav, super. Ja. Jo, super, ja. Money. Silvia Špe. Rojena magyar hazi. Imam veselo naznanitev, Silvia. Ja, kaj to?
Silvia, ja sem kupil prevozno sredstvo. Oh, Igazan! Kaj kupil Trabant? Ne, Silvia. Gre za nemški, za zahodno nemški avto, ki pa ima v svojem imenu tri črke. Hm? Kje ti je dobil denar? No, jaz sem ga kupil za ugodnih samo 2000 evrov. In, no, in glede na to, da gre za novi bavarski, zahodno-nemški avto, bi predlagal, da malo zategnemo pasove naslednje mesece. Kaj je? Kaj ne te zdaj spomnim, kdo je razbil katro? Ne, nam treba spomniti. Pozdravljeni, sosedje! Imam eno izredno veselo novico za vas, še posebej pa za ene. Evo, se boste videli, ko mislim. Pa to. Nisi edini, dragi sosed. Pa ne, Ivo, da boš rekel, da si tudi ti kupil avto. Jaz tudi, Beno, in ne kar kateri koli avto, ampak zahodno do nemški avto, ki ima v svojem imenu tri črke. Ja, B... M... V... Beno, ja čisto, da srečno voljo, prijatelj. Tebi tudi, kolega prijatelj. Ja, tu nekaj smrdo. Res? Ni hudega. Ne. Beno, kje ti kupil svoj avto si? Ja, kje? Tam spodaj, od hišnika. Ja, sem ga pa kupil od hišnika. Ja, ista prometna je. Ista fotokopija. Nekaj. Ja, to je de facto res. Ja, res, ja. Očibučno je, da gre za istovetno serijo vozil z istovetno številko šasije. Dobro, pusti zdaj to, Ivo. Poglej. Pa čist isto številko karoserije ima. Kastionor. In kje zdaj to avto je? Pred blokom. Spodaj pred blokom. Pa jaz bom tega hišnika vbil. Beno, jaz sploh ne bom šel na njegov pogreb. Tebe dobro bom obiskoval, ko boš v priporu. Na meni to hišnik že od prvi dan sumljiv je. Veste, kaj danes zgodilo se je? Sam. Kaj tam zgodilo? Zgleda je kljubo kar odporlo. No, nem zgledo, odporlo je. Ja. Veste, bom jaz popravil. Bom jaz prišel s tem nazaj. Ves, kako prijazni vi ste. Ja, sem prijazni, jaz se to je malinko, veste. Ampak zdaj, ko majhno, proti uslugom mogoče. Kaj to proti usluga je? Proti usluga. To je, veste, če vam jaz pritrdim, kljuko nazaj, potem vi meni date, kak dobiš, ne vem, 15 evrov, kaj takega. Kaj ti meni, ko si dobro bizo za moja kljuka? Hvala lepo, napravi to moj Ivan, majster bi o zanimče za sebe, ja, hvala lepo. Ampak veste, ko pravijo, da je Kovačeva kobila navadno bosa, ne, to... Ti meni meni kobila? Ne, bizo! Ta očibučno ne dela po moralnih načelih. Jaz pa takšen mojster. Žanžak, Beno. Ja. In zdaj neko primerjalno vprašanje. Koliko krat in kdaj so ti počile pneumatike na biciklu ta teden? Ja, veliko krat. Samo s hišnika, da ga razkurilo. Da ga razkurilo, da ga razkurilo. Štolko tega širka, da isti šalo da ti.
Ja sam veoma skamenis. Zato da skiro da se. Ja skiro, ne? Počas počas dihaj, dihaj. Možeš skamenis tipa ti vedno isti faktoriš. Ja sam velo, da ripoša. Ti mi za svako krpanje gove zaračunaj 5:0. Jo, no dobro 5:0, to je dobro. To ni ništa dobiješ, slušaj, ja sam neki jesam dihaj, ja velo, ja slagam svoj čas to. Jeste spime zdel po noći, vi se spite, ja moram delat, razumeš, mislim, dobro. Po podne delam, vi počivate, ja delam, to popodne delam, treći stavar. Ne vem kako se devane stvari su, treći moram kalirati 150 stvari i se gesa gigas svađu, ja velo. Pa što materijal? Ja dobro, no to tu ne važno, ja baš to. Ne sa ništa reče, ne samo, ja studiram dole, ne, za republiku. Iz rekonstrukcije dogodka v slike se jasno vidi, da tu gre za potegavščino prve stopnje. Še zdaj vidim, kako mi pred očmi binglja pred nosom sključi od avta. Ne pa ne vidim. Veš, kaj bomo zdaj jaz povem? Nekak moramo tega hišnika vstaviti. Pa ki je zdaj ta hišnik? Žan-Žak. Pozdravljen. O, dober dan. A ste mogoč videli, ki je hišnika? Nujno ga potrebujem. Kaj, tudi tebi, kak je nemški avto prodal? No, ne še, ampak je pa res, da enega kupujem. Ko, res? Ja. So malo pa... Ja, no, daj. Kako? Daj, no, daj, no. Evo, tu imaš ključe. To je pa prometno. Za 2500 evrov ti ga prodam. Takoj. BMW. Kaj te činiš? O, kuda reč. Pa... Vi lahko šlo malo na obroke. Kaj ti jo zvem? Beno. Ja, to. Beno, kaj ti nemaš malo bonton? Ne mreš prodat to avto, poštar. No, vidim, da danes ni moj dan. Vsi me zavračajo. Ne, ne. Hišnik prodal je ta avto, ta isti avto, in Beno in Ivon. Že tako bomo kregali se, kdo vozi ga. Dobar dan. Zdravo. Kaj si ste? Dobar dan. A je kdo našel kakšne ključe od avta na hodniku pred blokom? Včeraj sem šla v avtosalon, kupila avto in že danes zgubila ključe in prometno. Pa kakšen avto je bil? BMW? Točno. Evo. A ste našli ključe? Jo, izvoli. Tu pa je moj ključ. Zgubila sem sicer samo enega. Mi dovolite, prosim. Ja, pa dobro, ko se bo zdaj poštar z obema avtoma odpelal. Beno, menim, da morava takoj do hišnika. Ivo, dobro meniš. Jaz tudi mislim, da morava do njega. Pojď pa snem tu dom. Jaz bom več kolom. No vem, kaj mu boči da. Ti še žal mu boči. Elektriko. Lepo je biti sosed. 500, 1000, 1500, 2000, 2500, 3000. Aha, tu si! Dobar dan, gospodje. Kaj, voda pušča, a? Aha, pušča, pušča, ja. Še malo pa mi bo celi živec popustil. Drži me, Ivo. Beno, pomir se. Hišnik Bezek, smo prišli po nek zahodno-nemški avto, ki si ga obljubil našemu poštarju. Saj si mu ga obljubil, ne? Ja, sem ja, ampak veste kaj, ni jih več na zalogi. A ja? Ne. Ko mogoče hočeš povedati, da so vsi avti po 2000 evrov šli iz prodaje, ko si jih se razprodal, drži me, Ivo! Ne, ampak sploh po barca ni več za dobit. Pa imate še kaj drugega? Sam daj nemško! Imam, seveda imam, imam tu eno pivičko za vas, direktno z Nemčije. Ha! Ha! To, dobro, ni treba za Ivo. To nemško,
Kocavnicu od pive boš daj v našem blokim skladišću. Veš kaj, jaz mislim, da bo od zdaj naprej potrebno imeti podpise vseh stanovalskih stanovalcev, ki živijo v našem bloke za to posjetje, ja? Lepo, ker prosim, Ivo, povedi mi, kam mi pijemo? Saj se ve, patriota! Tak je! No, dobro, gospoda, fajn, hvala za obisk. A veste kaj, se moramo pravičiti, danes je ta dan v tednu, ko se tuširam, tako da, če lahko greste. A jo! Dal ti bom jaz, daj ti me prave ključe, ne pa to srednje! Dobro, dobro, ključi, evo, ključi prometna, prometna, ključi, ključi prometna, ključi. Izvolite. Dobro, dobro, srajco. Okej, vrije. Pol pa, gospod Hišnik, kaj se čemo, ne? Ja. Hvala lepa, pa tako je. Za sodelovanje. Ja. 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 Zmizno, ja. Ne, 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 pa dobro, Žuža, no, kaj je? Zdaj ne vidiš, kaj imamo delo! Pa kaj mu delate? Ta človek mi je ravno kar prodal avto! In to novega! In to nemškega! In to za neverjetno ceno! Ja, si me ne da! Da, je na redu, bej mu lahko! Kaj boš telefoniral? Kavica? Kaj imaš še tisto žganje? Marec palinka? Igen. Draga Ana Marija, mogoče nisem dober dirigent, ampak desni kloše imam pa dobro preštudiran. Moji ključi! Hvala, hvala, hvala! Delo, delo. Kako se vam lahko dužim? Ni panike. Grem zdaj počasi peš, da bo dok še ni teme. Ja, kaj pa govorite? Vas bom jaz peljala. Je rekel prodajalec, da moram čim več voziti, da se motor mar za laufa. Ja? Lahko narediva par krogov, če imate čas. Super. Je rekla Silvika, da ste ljubitelj nemških avtomobilov. Ja, seveda. Nemci, Nemci. Ja. Love is in the air. I look around. Love is in the air. Every second, every sound. Yodli, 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 yodli. Thank you.